Pričakovanja tako ljudi kot nas so velika, vendar po drugi strani pa zelo težko najdemo vire za financiranje raznih projektov. Vedno mislimo, da bo v novem letu še boljše, še lažje, pa potem ni vedno temu tako, ampak pomembno je, da upamo, da verjamemo, da bo šlo in mi smo načeloma optimisti in verjamemo, da se bo vse dobro izšlo. Veliko bomo delali na pridobivanju dokumentacije in gradbenega dovoljenja za naš vrtec v Loki, potem za šolo Loka, Dragatuš, iskali vire financiranja in pa seveda cestne povezave. Kar se tiče novih objektov, je še vedno nekje v spredu obnova predšolskih, torej objektov za predšolsko vzgojo, tukaj je vrtec na Senovem, potem je tukaj knjižnica v Krškem. Za leto 2018 želim predvsem zadovoljstva, zdravja in nekako pozitivnega utripa. Pozitivni utrip v Sevnici, v mestu, v občini se čuti, izhaja pa iz pozitivne rasti gospodarstva. Največ si želim sigurno osebnega zdravja, to je prvo kot prvo, ki ga moramo hraniti, ker me je dosti načeto. Drugo pa, da dokončam te investicije, ki sem si jo zastavil. Moram povedati, da vam 3/4 mojega predvolivnih obljub je že končanih. Upam, da jih bom izpolnil 100%. No, jaz si predvsem želim, da bi to delo, ki smo ga že začeli, ti projekti stekli nemoteno naprej. Prav tako seveda si želim, da bo tudi ta komunikacija in posodelovanje med društvi in svetniki, občinsko upravo in pa zavodi še bila naprej na takšnem nivoju, kljub temu, da je volilno leto.